Hej, hej, evo, jaz sem danes se spontano odločila, da gremo v live. Tako da, aha, tako. Tako da, evo, prvič live na Instagramu. In sicer, ponovadi imam v live videe v moji zaprti skupini marketinška skupina za podjetnike, kjer sem se vedno živo javljala. Zdaj sem se pa odločila, da bom živo večkrat šla tudi na Instagramu, predvsem na tem profilu Marketing for Small Businesses, kjer bomo se lahko, kdaj boste me kaj lahko vprašali, jaz bom o kaki tematiki govorila seveda, ki boste jo vi želeli. Tako da, evo, tudi moram reči, bom kar tremo, ker po navadi, se pravi, prvič se preko Instagrama tako prav oglašam, mogoče včasih se nahitra. Tako da, danes bomo predebatirali najpogostejša vprašanja, ki mi jih po navadi podjetniki postavljajo glede Instagrama, vam dam kake smernice, pa za neke tehnikalije vam tu bom težko pokazala, to vedno obdelamo na delavnici, bom pa že dala kake nasvete, ki vam bodo pomagali. Tako da, bom posnetek shranila, ker vem, da zdaj ste še zunaj, je taki čas. Jaz tu zdaj prvo se malo podružimo, pa grem na kolo. Je treba skrbeti za kondicijo, pa skrbela tudi za mentalno zdravje. Drugače mi lahko v teh računalnikov spi, pa, ker sem ogromno. Pa zadnje čase vemo preko Zooma še sploh. Pač smo več ali manj sedimo in cel dan v ekrane gledamo, tako da zelo paše, da tudi greš malo v naravo. Tam se tudi polnim energijo in tudi ideje za objave dobivam, kar je tudi eno izmed vprašanj, ki jih ponavadi postavljate. Tako da, evo, me veseli, vidim, da me zadnje čase za ogromno spremlja na tem profilu. Moram reči, da 4 leta sem aktivna glede svojega posla, ker sem šla na podjetniško pot, tako da se mogoče na kratko še predstavim tisti, ki me ne poznate. In sem bila bolj aktivna na svojem osebnem profilu, Tanja Cigler reči. Zdaj pa kakšno leto, pa sem se res, zdaj se trudim, skoraj vsakodnevno, da vam dajem neke konkretne nasvete, kar lahko pogledate tudi pač pri objavah. Zelo vesela bom vedno kakšnega komentarja, všečka. Se mi zdi, da ste še malo zadržani, ker se bojite, ampak dajte, všečkajte, komentirajte, sprašujte, jaz veseljem, tisti, ki me poznajo, ki so že moje stranke, ki so moji učenci, vejo, da vedno, vedno rada pomagam, ker to je tudi moj zakaj, ne, pravi, ko greš na podjetniško pot, moraš vedeti svoj zakaj. In moj zakaj je ravno to, malim podjetnikom, tisti, ki ste na začetku poti, tisti, ki se mogoče spogledujete, da bi šli na svojo pot, jaz sem tista, ki vam bom z veseljem pomagala. Ne? In to je bil tudi glavni razlog, da sem se pred 4 leti odločila, da grem na samostojno pot, ker sem videla, jaz sem pač delala že prej skoraj 10 let v marketingu za eno pač družinsko podjetje, kjer smo res delali velike projekte. In potem je napočil čas, ko sem videla ogromno podjetnikov, super talentiranih, super izdelkih, ampak niso znali se pokazati svetu, niso se upali pokazati, joj, pa kdo sem jaz, pa se ni to dovolj dobra ideja, se vemo, ne, v tisti glasovi. In se rekla, ne, dovolj je, toliko super podjetnikov talentiranih imamo v Sloveniji, treba je, da se pokažete svetu in pokažete svoje ideje. Na začetku mogoče samo ob službi kakšne svoje hobije začnete, tudi kaj v bistvu zaslužiti. Ponovadi pa se iz takih, ko ste neobremenjeni, pol nastanejo tudi velike zgodbe in velike, pač velika podjetja. Tako da upajte si, to je zelo pomembno, življenje je prekratko. Tudi sama sem bila v dvomih pred 4 leti, ali zdaj idem v kako drugo službo, ali grem na samostojno pot in sem rekla, tako vse bi sem si želela, pač enostavno nisem si predstavljala več dela za koga drugega, je bilo 10 let dovolj in sem rekla, nič, probajmo. In od takrat delam v eno. Ne, in vidite, kaj bi zamudila, če bi spet poslušala razum, pa to, kar so drugi rekli, bi bila prikrajšana za sadnje. Zapomnite si, da res najlepše je na drugi strani strahu. To vam za lahko potrdim, da tistega, kar vas je najbolj strah, točno tisto naredite. Pa ne enkrat, ko bo čas, danes je čas. Ja? Ker vsak lahko živi od tega, da dela nekaj, kar ga veseli in od tega celo služi. Jaz se včasih moram prav ščipli, da živim od tega, ne, v česa živim, da res da predajam znanje, ki sem ga res pridobila s trdim delom, da pol še najbolj vesela pa sem, ko vidim uspešne zgodbe, ki en korak, mislim, en delček sem tudi sama prispevala in so podjetniki uspešni, to je pa najboljše plačilo, se pravi, ko vidim, da vam uspe in da če bi to moj delček, če ne drugo, če sem vas včasih samo zmotivirala, pa ste naredili korak, ker se niste upali,
je moja poslanstvo na tem svetu narejeno. Tukaj, ko sem šla na svojo pot, prvo, kar sem rekla, če enemu na dan pomagam, kakorkoli, tudi z nasmehom včasih, je to to, ne rabim več, ne rabim osvojiti Slovenije, tako da, to je tisto, kar me žene, ampak, ko delaš iskreno, stranki kar pridejo. Tako da, evo, to malo za vod, da me malo spoznate, tisti, ki me še ne poznate. Vidim, da nekdo je z mano, sicer vas je bolj malo, ampak tako sem rekla, bom jaz live stranila. Če te pa kako vprašanje mi že tu postavili vmes, pa bom jaz zelo, zelo vesela tudi. Tako da, nikar se opogumite, ne, vas ne bo strah. Se pravi, zdaj o Instagramu, ne, zdaj naslednji teden imam jaz, začnem z spletnimi delavnicami, Instagram za posel, kjer se petkrat srečamo in res gremo tehnično, osnove marketinga, res gremo vse skozi. Bom pa vam danes že odgovorila na neka vprašanja, ki vam mogoče pa lahko že takoj pomagajo, se pravi, kar se tiče Instagrama. Zdaj se pravim, jaz učim res osnove digitalnega marketinga, tako da, ampak vedno tudi tisti, ki so že malo napredni, se vedno kaj novega naučijo, se pravi, ampak ko sem našla na svojo pot, sem ravno videla to, da noben ni znal na enostavn način približati ta digitalni svet. Ne? Jaz sem ogromno izobraževan dala skozi in res, včasih, če nisi bil v tem svetu, si težko razumel, včasih, ko si šel na predavanje, ker večino bilo vse v tujka, v strokovnem v preveč jeziku in ljudje pa niso razumeli. Ne? In jaz sem tu videla tisto, rečemo, luknjo, se rekel, evo, te bom pa jaz na kmečki način povedala, kaj je digitalni marketing. Danes bomo na kmečki način vam bom razložila, kakje stvari o Instagramu. Se pravim predvsem, za kako ga pač unovčiti in kako ga izkoristiti za svoj posel. Izkoristite digitalne kanale, se pravi družbeno mreže, dokler vsaj odprete jih lahko zastojn pa objavljate. Ker vsak kanal vam lahko prinese nove stranke, prepoznavnost, mogoče celo pritegnete medije, kjer vam lahko zastoj naredijo reklamo. Tako da, družbeni kanali so danes zelo pomembni. Če že ne drugo, sploh tisti, ki nimate spletnih strani, so pomembni, da vas ljudje sploh najdejo na iskalniki, se pravi Google, ne? Ker če nekdo vpiše, ne vem, neko ime ali pa ne vem, išče torte, ne vem, slučajno mi je to prišlo, in nič ne najde na Google, ne, vas ni, danes vas ni, vemo pa, kje ljudi iščejo. In družbena omrežja so zelo visoko rangirana na Googlu in če že nimate spletne strani, dajte si vse odpreti tista osnovna družbena omrežja in jih urediti, pa vsak tok časa nekaj gor vrst po domači povedano, da vse nekaj ljudje najdejo na Googlu vas. Ker če danes nič ne najdejo, je malo to sumljivo in čudno. Ja? Tako da Instagram je še en kanal, kjer lahko to super naredite, se pravi odprete, uredite, in začnete objavljati. Kaj objavljati, če bom pogledali? In na Instagramu, tako kot na Facebooku, še to povedam, da Instagram je v bistvu v lasti Facebooka, ne, od leta 2012, tako da je to vse sporedno poteka, se pravi ponavadi, če kaj novega na Instagramu, bo preko sle na Facebooku, ko bo na Facebooku, bo preko sle na Instagramu, in se zelo razvija, se pravi Instagram je zdaj tudi, rečemo, najhitreje, rastoče pač družbeno mreže, čeprav zdaj TikTok mu kar, rečemo, konkurira, ker za lansko leto je na TikToku, vemo, bilo bum. Za nekatere, mislim, meni osebno TikTok, jaz se grem bolj tja zabavati, ga imam, tako da me tudi tam lahko spremljate, ampak zelo malo objavljam. Ampak je že Instagram takoj malo skopiral. Ne? Instagram iz boljših družbenih mrežij malo krade, isto je bilo z storiji, ko, ne, prvo je bil Snapchat, ki je imel storjen, evo, jih je Instagram malo si ukradil in evo, zdaj zelo so pomembne objave na Instagramu. Ne. Tako zdaj tudi Reelsi, ne, so je skopiral iz TikToka in žal jih v Sloveniji še nimamo, pač tak je, slovenčki smo mali in marsikateri funkciji ne omogoča, ampak Instagram, poleg tega, da res najhitrej raztoč, zaradi pač vemo, ker so veliki, si lahko to privoščijo, sploh ko so prišli v last Facebooka, pač malo kradejo po družbenih omrežjih, ampak potem tudi tu naredijo boom. In tako so zdaj v tujini z temi Reelsi, tako je bilo pred leti z storiji, ki so zdaj čisto normalne na vseh družbenih omrežjih, ne, in se splača izkoristiti. Se pravi, Instagram je zelo močno omrežje, kje pa so mogoče zdaj, kdo fajn, da veste, je na Instagramu, je mogoče, da si predstavljate kakih 10 let mlajša publika, kot na primer na Facebooku. Ne, se pravi, če imate malo starejša publika, vemo, na Facebooku so malo starejši vedno bolj, zato ker
pač da vemo, lansko leto, spolj, ko so bili ti bogi starejši, izolirani, so vse se na Facebooku začeli družiti in marsikdo seveda je zdaj ostal na Facebooku, tako da se je malo populacija postarala. Na Instagramu pa rečemo, da so 10 let mogoče mlajša publika. Zdaj, to zelo, zelo močna, se pravi, kdo je tu zelo močen, bistvo, katera branže so zelo, zelo popularne na Instagramu. Modna, fashion, smashion, ne vemo, moda kakršnakoli. Jewelry, se pravi na kiti, potem vemo, dobre riti, fitness industrija definitivno. Potem zelo te tudi blogeri različni, vemo, influencerstvo je v lanskem letu zelo, zelo naraslo in se ga tudi zelo splača izkoristiti, ampak tu spet bodite pozorni, s kom sodelujete, če sodelujete, definitivno en kanal, ki vam res lahko pomaga, ampak seveda ni za vsakega, pa tudi vsak influencer ni za vsakega, tako da o tem lahko še moče kdaj drugič na to temo, ampak bodite tukaj pazljivi, ko ga zberete, ampak je tudi zelo močno. Na drugi strani pa zelo močno tu in fajn izkoristi osebno blagovno znamko. Se pravi, osebno blagovno znamko pa... se malo berem, vidim komentarje. Hrana, definitivno hrana, recepti, pa mislim, da so še najviše rangirani, tako da hvala. Dobri recepti, mislim, da se jih dobene brani, pa da vidi en dobro... ne vem kako, sladico zaravno delam za slastno karamelo. Manca, če gledaš, smo ravno naredili eno kampanjo, dober recept in je zelo dober odziv bil. Tako da, tudi tisti, ki kuhate na kakršenkoli način, definitivno izkoristite. In Sara, evo, pozdravček, me veseli, no, evo, da vsaj malo popestrim, pa da vas kaj naučim, evo, to je moj cilj, to je to. Tako da, če imate vprašanje, mi kar pišite. Tako da ja, se pravi, osebne tudi blagovne znamke, ki jih lahko vsa gradi, ne grede, kaj delate. Kaj, zakaj je tudi fajn osebno blagovno znamko graditi? Se pravi, vi zdaj vam neki biznis vam laufa. Jutri mogoče vemo, danes sploh v teh časih, iz dneva v dan se spreminja, podjetništvo morate zelo hitro reagirati, ne, lansko leto vemo, korona je pokazala svoje zobe in je treba zelo hitro reagirati. In zdaj mogoče neki biznis več ne laufa, pa lahko delate drugega. In če vi imate zgrajeno osebno blagovno znamko, ne, lahko hitro potem začnete kaj druga, vas ljudje že poznajo in hitreje prodate, kot pa naprimer zdaj spet graditi neko blagovno znamko od začetka. Ja? Zdaj edino je smola, če zdaj osebno blagovno znamko gradite, pa naredite kaki kiks, ali pa ste nepošteni, ali pa kaj takega. Ne? Ampak vsi delamo iskreno, ne? Saj cilj je tak, potem ni... pač problema, če pa ste ki zašuštrali, pa če povedano, potem to lahko vam škodi. Ne? Ampak zato delajte pošteno, na dolgi rok, nič ne pride čez noč in potem gradite tudi osebne blagovne znamke. Se pravi, ne samo na blagovni znamki izdelka, ampak tudi na svoji osebni znamki in Instagram je en super kanal, ki lahko to naredite. Se pravi, da vas ljudje spoznajo, se družite, pa ne samo, kaj se tiče posla, ne? Ampak tudi vas kot oseba. Meni ogromno strank pač pride zaradi moje energije. Se ogromno nazaj, vem, ko sem jaz začela digitalni marketing pač na kmečke noči pač predavati, ne, nas je bilo zelo malo. Ne. Zdaj nas je malo morje, ampak se pravi, dobe nima konkurence. Nekdo začuti mene, nekdo začuti drugo, tretjo osebo in je to prav. Jaz vedno pravim, učite se tudi od različnih, ki vam sedejo. In osebne blagovne znamke, vaše energije ne more doben skopirati. Ne? To je edina stvar, ki je konkurenca ne more skopirati, zato pa dajte še ga zgraditi. Ne? Imaš se, kdo se prvo obremljuje, joj, pa zdaj tam konkurenca, pa ona se skopirala. Lejte, vedno original ostane original, ne? Kopija, vedno kopija. Tako da, dajte delati tudi na tem, ker ljudje bo, koliko vidim podjetnikov, ko prije k mene, ne? In se skrivajo za logotipi. Bolj pravim pa, dajte se pokazati, sploh ne vem, kdo je za znamko. In so tako lušni, tako jih je energija, mislim, ko bi jih požirali ljudje, ampak se skrivajo, ne vem, s kakim razlogom. Zato se morate pokazati. Če vi delate nekaj z veseljem, če vi delate nekaj, kar res verjamete, bojo to ljudi čutili. In to je tisto, kar bojo ljudje kupovali. Vašo iskrenost, vašo energijo, ko boste res z veseljem predstavili svoj izdelek, ne? To je tisto, ker bojo sami videli, wow, to verjetno res deluje. Ne? Ker tudi prvo, da to razčistimo. Če prodajete nekaj, kar sami ne verjamete, nehajte to dela danes v tem trenutku. Ne? Tako da delajte tudi, da verjamete v nekaj, ker to je tisto, zato boste pol tudi uspešni.
Tako da ja, se pravi, dajte izkoristiti tudi Instagram, tudi za osebno blagovno znamko, potem pa se tudi dosti podjetij je, kjer mogoče uporablja Instagram bolj tudi za iskanje kadra mladih ljudi, pa mogoče pa ima bolj business to business branžo, pa nima zdaj, ne vem, neke delovne stroje, zdaj ravno ne bodo prodali na Instagramu. Ne? Ima pa mogoče Instagram bolj za grejene neke skupnosti, pa pridobivanje novega kadra mladega, mogoče mladih inženirov ali pa kaj takega in se spet da uporabiti. Se pravi, je ogromno teh možnosti, zakaj uporabiti. Ne? Ampak čisto si pa lahko za osebno blagovno znamko, če nimate kaj konkretnega, ne vem, tako od izdelkov ali pa kakih storitev, coaching in te zadeve. Tako da ja, ni izgovora, vsi ga lahko maste. Potem vrste Instagram računov. Zdaj večinoma tako od vas že veste, verjetno, da res delate učinkovito, rabite poslovni Instagram račun. In sicer zato pa rabite tudi poslovno Facebook stran, ki jo povežete in tako pol se vam Instagram spremeni v poslovni Instagram. Kaj to pomeni? Pomeni, da lahko imate tudi statistiko pod samo objavo in celotnega profila, se pravi, da vidite sploh koliko dosega ima vaše objave, kdaj so vaši sledilci aktivni, statistiko, demografsko, se pravi, so ženske, moški, koliko so stari, se pravi, vse to vidite le na poslovnem profilu. Ampak tako še je za enkrat, čeprav pravi, da kasneje bi tudi bilo, da ne bi rabili niti Facebooka, ne bi rabili povezati, ampak za enkrat, če vedno deluje, se pravi, morate imeti tudi Facebook poslovno stran. Ker zdaj vem, nekateri več niste radi na Facebooku, ne, pač zaradi vseh tudi negativnosti pa vse, kaj se dogaja. Ampak žal zdaj še morate imeti poslovno Facebook stran, da lahko imate tudi poslovni ta Instagram račun. In zato je tudi fajn. In poslovni Instagram potrebujete tudi za oglaševanje. Se pravi, da lahko tudi plačate in dobite še večji doseg objav. Tako da, imamo pa še Creator poslovni profil, ki pa bolj namenjen influencerjev, ker tam še imaš bolj dodelano statistiko. Zdaj, ključno vprašanje, ki ga vedno mi postavljate, je, kako priti do več sledilcev. Ne? Zdaj tak, jaz bolj pravim, bolj se raje vprašajte, kako priti do kvalitetnih sledilcev. Ne? Ni več, časi so mimo, ko ne vem, da smo nabijali te sledilce, pa vseeno, kaki so samo, da so. Danes dosti bolj pomembno, da imate tistih 200, pa so tisti pravi, kot pa jih imate, ne vem, 10 tisoč in potem pol nekih sploh ne potencialnih strank. Tako da bolj delajte na kvaliteti. Jaz vidim ogromno računov Instagram, ki nima mogoče toliko sledilcev, ampak vidim, da ljudje spremljajo, komentirajo, všečkajo in imajo zelo dober engagement, kar je bistvo uspeha danes. Ni več toliko pomembno, koliko je sledilcev. Ker vemo, sledilce lahko si kupiš, pa imaš takoj 10 tisoč, ampak tega ne delati, ne, bog ne daj kupovati sledilce, ker tudi Instagram zdaj 2 leti nazaj zelo strogo to kaznuje, tako da vam lahko tudi zapre profil, tako da delajte na kvalitetnih vsebinah, nagovarjajte vašo idealno stranko, se pravi tisto, ki bi želeli, mogoče mislite, da je za enkrat, ta idealna stranka se vam lahko skozi pot tudi spreminja in ji dajte kvalitetne vsebine, se pravi uporabne, izobražujte vaše stranke o vaši branži, karkoli počnete, inspirirajte z vašo zgodbo, to je tisto, kar bo pritegnilo in posledično vam bo prineslo prodajo. Zdaj ne, to ne pride čez noč. In tu je ravno problem večkrat, da pač obupate, ne? Ampak pravi podjetniki ne obupajo nikoli. Pravi podjetniki so vedno smereni v rešitve, se znajo hitro obrniti in so konstantni. Se pravi, če ste podjetnik, tu ni cone udobja, je treba konstantno razmišljati. Če vam je to zelo naporno, potem boljše, da greste v službo. Ne? Ker doben podjetništvo ni čez noč. Marsikdo misli, da zdaj on jim je uspelo, pa zgleda, kot da je čez noč, ampak ne vejo pa celotne zgodbe, da so že 5-krat padli, da so bankrotirali, da ne vem, ne, nič ni čez noč. In jaz to z mojimi podjetniki to prvo povem, če ti iščeš, da špriš k meni, pa ti me zdala za neki recept, pa odšrastural čez noč, potem idi drugam tisti, ki ti to obljubljajo. Ne. Jaz ne obljubljam nekaj, kar pač ni res. Ne. Definitivno, če boš me poslušal na dolgi rok, pa pride do rezultatov. Vsak trud se enkrat obrestuje, ne? Ampak doben uspeh ne pride čez noč. Ne? Ampak res, zadosti nas je tudi svetovalcev, ne? Ampak se pravim, tudi bodite pozorni.
iščite take z izkušnjami, ki tu delajo. Jaz sem že pred tem, ko sem se odločila, sem 10 let garala, ne, dneve, po 12 ur na dan, vsak dan v digitalnem marketingu. Pa še vedno sem bila skeptična, če imam dovolj znanja in pol sem videla, da obok, da res še Slovenija zelo, zelo vzada, ker jaz sem dosti delala s tujino in smo Slovenci kar tak malo zaostali za temi. Ne, in to, kar je bilo, ne vem, spletni tečaj v Ameriki že, ne vem, 7-8 let nazaj, Slovenci so lansko leto komaj, ne, to sprejeli kot svoje in so dali možnost, ko je pač bilo treba, zato ker je bila korona, ne. Korona bi preko slej tako tudi prišla. Tudi mladi so bolj dovzetni za te novitete, digitalni svet, tako da to morate biti pripravljeni, ne. Ampak ja, pri svetovalci pač bodite pozorni, da vas tudi učijo taki, ki tudi so delali oziroma še vedno delajo. Jaz še vedno delam na spletnih projektih, da ohranjam to prakso, da tisto, kar vam predajam, tudi testiram. Ne samo na mojih projektih, ampak tudi od drugih. Se pravi, jaz vedno zajemam različne branže, da tudi imam izkušnje potem iz različnih vetrov. Potem vam bom dala to z mojo izkušnjo, ne bom kar si izmislila. Ne? Pač nisem taki tip, ne bom nekaj vam govoriti, če ne bom stati za tem. Tako da tu bodite pozorni, da malo tudi preverite izkušnje. Ker v kaki, vemo, dosti tako zvanih čez noč svetovalci, vam samo nar poberejo, pa obljubljajo vam pa nebesa. Ne, dober strokovnjak vam bo povedal, da nič ne gre čez noč, to si zapomnite. Ne? Tako da ne nasedajte na neke čudežne recepte, ki vam bo se čez noč, bo vam, ne vem, bote zaslužili, ne vem, par tisoč evrov. Tako da, ja, delajte na kvalitetnih sledilcih. Zdaj, kak dobiti sledilce? Prvo je kvalitetna vsebina, to je pač danes ključno. Najboljši marketing je vsebinski marketing, se pravi, da daš uporabno vsebino. Že poveš neke stvari. Ne? Za marsikdaj včasih, tisti, ki delamo v kakih svetovanjih, kaučih, industrije, pravijo, potem bom za sve povedal, kaj bom pa pol na svetovanju. Ne? Ampak jaz tudi, ko delam svetovanjem, delam pol konkretno s podjetnikom, ki pa spet ima neko specifiko, ne? Ker zdaj jaz lahko samo splošno govorim, ne moram pa zdaj za vsako branžo posebej govoriti. Ne? Tako da, ampak ljudje bojo tudi skozi objave, vam morajo že zaupati, to je tisto bistvo, ne? Da vam že zaupajo, in jih tako pritegnete. Na spletu velja ta privlačnostni marketing ali pa magnetni marketing, pa to so zdaj te izrazi, kjer živi z vašo pojavo in z dobro vsebino pritegnete prave stranke, da vas same najdejo. Ne? Jaz sem tip, ki definitivno nikoli ne vsiljevala nekega, ker pač nisem. Jaz nisem tipični prodajalec, ampak bom pa z mojo pojavnostjo, pa z mojim znanjem, ali me začutite, ali me ne začutite. Jaz vas nikoli ne sila pridite. Jaz vas bom povabila, ampak to je to. Vaša pa odločite, kaj boste naredili. In to je tisto cilj vsebinskega marketinga na spletu, da z dobro vsebino pritegnete svoje stranke. Ampak morate nekaj kvalitetnega dati. Bog ne daj samo kupi objave promocijske, ne, se pravi akcija, ono tretjo. Mogoče je več teh akcij, mogoče res v spletnih trgovinah, kjer imate različne izdelke, ampak vseeno dajte, ne vem, prodajate oblačila, ne samo pripopate oblačilo pa ceno zraven, ampak mogoče kako to oblačilo skombinirati, če ne vem, z uhančki, ne, styling celi pokažete, že date neki konkretne nasvete. In zdaj, če že imate več produktov, prodajate, lahko pol več produktov istočasno prodate. Se pravi, ljudje tudi kupujemo cele stylinge, ne, da to zgleda. Ali pa jih date na svete, potem, ne vem, prodajamo, podolgovate, mislim, črtaste majčke, komu je to primerno, pa ne vem, kak jih lahko kombinirate na različne načine. Se pravi, na tak način, skozi neko uporabno vsebino, prodate pol svoje izdelke. Ne pa samo gor fopati, ne, fopat, jaz malo po štarsko točem, ne, izdelke, samo pa kupi, pa akcija, pa kupi, ne, to ne. Rečmo, 70% objav mora biti uporabnih, se pravi, neprodajnih, vsebinsko dobro napisanih, ostalo pa je potem še konkretno kaka direktna prodaja, imamo akcijo, imamo delavnico, prodajam knjigo in tako naprej. Ampak vedno dajte nekaj uporabnega, ne, ker kaj doben, zdaj mislim, kaj mislite, da pridejo uporabniki Instagram? Jo, zdaj pa grem na Instagram, grem nekaj kupiti. Koma čakam na nekaj kupo? Ne, ne. Kaj gremo gledati? Kaj je on delal? Kaj je novega? Kje se oni potepa? Ne? Kaj se naučim? Kaj izvem? To je tisto. Ne, ne iščemo pa, wow, zdaj šel nekaj kupiti. Tako da to imate v misli tudi vi, kaj radi gledate. Če tudi ne veste, kaj objavljati, vprašajte svoje sledilce. Jaz mojim, ne, imam ogromno bazo bolj na Facebooku, tu zdaj jo gradim, tako da upam, da boste me spremljali še naprej, nekaj všečkali, lajkali
delili videe, kakšne bom zelo vesela. In jaz hočem, da mi vi poveste, kaj želite, in to vam bom dala. In jaz vse produkte, karkoli kreiram, ker mi stranke same povejo. In grem tisto, kar rabijo. Se pravi, kaj trg potrebuje, tisto pol naredim. In družbena mreža so super kanal, kjer lahko to izveste, se pravi, da komunicirate z svojimi sledilci. Ja? Tako da komunicirate in bodite interaktivni. Tako da, en odličen način je pač dobra vsebina pridobiti sledilce. Potem mogoče se zadržuje večkrat tudi spok na začetku, da se mogoče zmenite s kakšnimi sorodnimi Instagram profili, da mogoče, ne vem, kolegica ima pa neka, kar se dopolnjuje in se gre mogoče javiti v živo, tako kot za mi dve, ali mi danes se družimo, ali ne vem, izmenjate kakšne objave in si na tak način pomagate. Še en način je definitivno nagradne igre, vemo, ne, kjer boste res dobili sledilce, ampak koliko bojo pa ti kvalitetni, pa vemo, je vprašanje. Zdaj, če res prodajate izdelke neke široke potrošnje, ne vem, čokolade, pa ne vem, take stvari, ki vsak je, eventualno, ja, ker ne, pa če niso to neki visokocenovni produkti, mogoče nagradne igre so način, ampak drugače jaz osebno jih ne delam, zato ker pač imam specifično branžo in s tem bi samo dobila polno nekih strank, ki bi mogoče sploh niso moje potencialne stranke, ki jih mogoče digitalni marketing tok ne zanima, bi pa imele kakšne nagrade. Tako da ni to moj cilj, jaz bolj delam na kvaliteti kot pa kvantiteti. Se pravi, in to tudi imate vi v misli, da imate prave stranke kot pa kar neke sledilce. Sploh pa če kupite, veste, to boste dobili kar neko bazo sledilcev, ki vas sploh ne poznajo in kaj boste s tem naredili, nič, ne. Celo vam zdaj obljubljajo, ne vem, tudi slovenske, ampak vi rabite svoje, ki pride zaradi vas, ne, zato ker od nekod, ja. Tako da ne, delajte na tem, da bolj kvalitetno delate, se pravi, da ste konkretne objave, pa bodite tudi interaktivni. Se pravi, tudi vi, ko drugim komentirate, ko všečkate, ljudje vidijo in tudi na tak način pritegnete svoje nove followerje, se pravi sledilce. Teda zelo pomembno ne, da samo vi čakate svoje všečke, ampak tudi vi morate dati, se pravi všeček za všeček, follow za follow in to zelo pomaga. Se pravi, da ste tudi aktivni vsak dan, da greste malo pogledati, všečkati, komentirati drugim in na tak način seveda prej morate imeti urejen Instagram profil. In potem se vam bo, če bo videl, da nekaj interes, da imate nekaj zanimive vsebine, vam bo začeli slediti. Ne, tako da to zdaj nekaj načinov, mogoče na hitro, kaj bomo pa na delavnici še obdelamo več načinov, kako priti do novih sledilcev. Kako zaslužiti na Instagramu? Kako? V bistvu lahko prodajate tudi izdelke, če nimate, ne vem, še svojih izdelkov. Vemo, to imamo priporočitveni marketing. Se pravi, ne vem, vam je kakaj spletna trgovina všeč in pol pač vprašate, če imajo kode in potem lahko tudi vi prodajate mogoče kakšne izdelke za druge trgovine. V tujini je bolj to, bolj se dela, v Sloveniji še nič se to primilo, razen pri večjih influencerjih, ampak zakaj ne, lahko začnete tudi prodajati, ne vem, kakje te affiliate programe se pišete in prodajate izdelke, v bistvu samo dobite provizijo, ne? To lahko delate ob službi, na primer. Ali pa imate kaki hobi. Jaz sem predhodno, upam, da ne čujete letalo, imamo meeting, jaz sem blizu letališča, Maribor doma in leče, cele dneve imamo zdaj tu na nebu, je veselo, tako da upam, da me ne bojo preglasili zdaj. Tako da ja, lahko prodajate tudi nekaj, kar ni še vaše in tako testirate in se učite v Instagramu. Drugače imate hobije, tako tu sem ostala, zdaj me je talo me čez medlo, jaz ni nakit delala včasih, ne. Evo, iz te Fimo mase, sicer te nisem jaz naredila, ampak manca, narejeno srce, evo, mi jih je podarila in jih zdaj nosim z veseljem. Drugače sem pa sama delala in sem delala to ob službi in sem spet neki prihodek dobila zraven. Ne vem, če kvačkate, izkoristite svoje izdelke, prodajte, ogromno vem, da ustvarjate, sploh mamice, zakaj ne bi tudi kaj zaslužila še zdravn? In ponovadi ravno iz teh takih biznisov potem nastane kaki vredi biznis, ne, se pravi, ki ga potem nadaljujete in lahko od tega živite. Vse se da, če se hoče. Potem pa seveda, tisti, ki imate podjetja, pa lahko prodajate preko objav,
lahko prodajate tudi, zdaj, če imate fizične izdelke, tudi imate lahko Instagram trgovinico, tako spletno, če nimate še spletne strani. Tako da ogromno enih možnosti je na Instagramu, kako lahko zaslužite. Če ne drugo, da delate na prepoznavnosti in seveda ljudje tiste, ki poznajo, bojo tudi prej kupili od nekoga, ki pa vas ne pozna, kar je tu normalno, ker ljudje bolj zaupamo ljudem, ki jih poznamo. Tako da, evo, zaslužke, se pravi, več kaj, kako, kaj, vse obdelam na delavnici. Kaj zdaj? Je pestro na našem nebu. Zdaj, kako dobiti tudi ideje za objave? Seveda, ne, to tudi jaz ponovadi vam dam, se pravi, že dosti, če pogledate objave, sem vam že dosti krat povedala, ampak dajte izobraževati, se pravi, izobraževati vaše stranke v vaših branžah, potem jaz največ navdiha dobim, ko grem v naravo, se pravi, čist spontano, drugač pa iščite, se pravi, eno, da vprašate sledilce, kakje teme jih zanimajo, drugo, poglejte malo, ne vem, na vašo konkurenco, pa vidite, o čem pišejo in potem vi seveda naredite po svoje, ne zdaj to besedno kopirati, to ne delati. Potem, kakje tuje akaunte gledajte, se pravi, iz tujine, ki so mogoče imajo podobne izdelke kot vi in potem slovenskšino seveda po svoje naredite, ne, na tak način. Potem ogromno idej imate tudi na kakšnih v Facebook skupinah. Dajte se včlaniti v neke Facebook skupine, ki je na vašo tematiko, se pravi, kaj se tam pogovarjajo in že iz komentarjev vidite ali pa vprašanj, ki jih postavljajo, koliko krat. Dober prodajalec, jaz vedno pravim, posluša. In tudi vi, kot dober content creator, dajte poslušati, kaj ljudje sprašujejo, kje se jim zatika in potem to vi naredite kot objavo. Potem na Pinterestu imate ogromno teh idej za vse branže, YouTube, Google, mislim, danes pa res ni težko. Samo vprašaš in vse dobiš na tem računalniku. Res da, mogoče več vsebin, mogoče v angleškem jeziku, če vam to predstavlja težavo, ampak tudi imamo Google Translate, skopiraš angleško, prilepiš Translate, pa vam prevede. Tako sem jaz časi, ko smo delali z Rusijo in so mi pisali Rusi in jaz bolj, da nisem znala prebrati, copy, paste, translate, pa takrat še ga translate ni vrejo prevajal, ampak v bistvu sem vedela, kaj se, ne, kaj mi je Rus napisal, tako da, evo, danes, ne, so drugi časi, tako da ni več izgovorov, idej imate na spletu ogromno. Konkretno, kak pa kje, pa tudi bolj še obdelam na delavnici, ker zato nimam prezentacije, da bi vam tudi pokazala, kak je še to dodatne vire, kjer najti ideje za objave, ne? Ampak tudi jaz bolj podarim tudi konkretno koledar objav, kako delati, načrtovati, kako avtomatizirati zadeve, se pravi, to vse pregledamo na računalnika. Tako da to je to. Pol pa bo tudi me še to sprašujejo, pa bom zato, ker zadnje vprašanje, ne predolgo, ker jaz se vidim, ker rada zabluzim, ne? In sicer, če lahko objavljate na Instagramu tudi preko računalnika. Ja, to je zdaj, mislim, da je že leto dni mogoče in sicer preko Creator Studija ali pa zdaj business, Facebook Business Suite-a. Kaj je Facebook Business Suite, pa ne, to vam bomo še povedali, bom daj prihodnje mogoče povedala, ker so zdaj malo so zašuštrali vse. Jaz ga osebno nimam, vidim pa pri strankah, ne, ker jaz pač delam tudi bolj profesionalno in še spoh Facebook Suite-a nimam, ampak imam drugi en kanal, kjer pač vidim, da vam znam predavati. Tam zdaj lahko načrtujete tudi objave in objavljate direktno iz računalnika. Ker vemo, Instagram je aplikacija in je včasih bilo možno samo preko telefona, zdaj lahko preko računalnika, se pravi, tisti, ki ste mogoče niste toliko spretni s telefonom, se vse da, se pravi, preko Creator Studija, do katerega dostopate preko svoje Facebook poslovne strani ali pa Facebook, se pravi, facebook.business.com, pridete do Facebook Business Suite-a in tam imate scheduling in tam lahko direktno načrtujete objave do pol leta naprej, se pravi, da vi se v nedeljo vsedete, pa naredite objave za celi teden naprej ali pa tudi direktno objavite, se pravi, če vam je lažje z računalnika, čisto odvisno. Tako da, v bistvu je to to. Potem pa tudi ponavadi, kako kreirati objave, s kakšnim programom. Mislim, da zdaj že vsi poznate, tudi na mojem feedu imate kar nekaj konkretnih nasvetov z tem orodjem in sicer Canva. To je v bistvu brezplačno orodje. Jaz imam že plačljivo varianto, ampak jaz sem 4 leta brezplačno varianto uporabljala in je zelo, zelo
fajna stvar, tudi brezplačno, imate ogromno enih možnosti. Tudi na moji spletni strani marketingmalihpodjetij.com imate tudi pod brezplačno, tudi sprehod po tem orodju, če kdo še mogoče ne pozna, pa si lahko tam pogleda, kak je super. Se pravi, s tem orodjem lahko kreirate videe, obdelujete slike, delate različne grafike. Če znate osnove računalništva, potem to orodje obvladate. Tako da izkoristite. In ne samo za objave, za karkoli, kar je povezano z marketingom, vam lahko pomaga. Tako da super. Imam jaz tudi tečaj na to temo, Canva za marketerje in podjetnike, kjer sem točno dodelala, kako kaj delati v tem orodju. Če koga zanima, mi lahko piše. Evo, če še kako vprašanje, mi lahko napišete, zdaj sem še tu. Bom pa live sranila. Moram zdaj zaključiti, ker letala so začela trenirati za jutrišnji miting. Moram iti jaz pa na kolo, tako da je bela, zdaj so mi se našli. Tako da, če boste mi še naknadno potem, ko bom objavila, dali vprašanje, jaz z veseljem odgovorim vam tudi, ne. Ajmo še kakaj video na to temo posnamem. Bo pa s 23. začnemo spletno Instagram delavnico, kjer pa gremo tudi tehnično vse skozi. Ja, vidimo se 5-krat, ogromno dobite enih PDF-ov še zraven, vse kar rabite, jaz pa naj vse dam, kaj imam. Vso znanje pa vse materiale, ki sem si jih nabrala v zadnjih 12 letih. Tako da vabljeni do jutri, se pravi do ponedeljka je akcijska cena 67 evrov za 5 srečanj, moja podpora pa motivacijo, da boste premaknili. Tako se čuje. Ste slišali letalo vojaško, eno letelo čist blizu. Tako da vabljeni na delavnico, se bomo družili. Če ne morate biti živo takrat z nami, ni problema, vse se posname in pol vse posnetke tudi dobite. So vaša trajna last in vam ostanejo. Tako da vabljen, jaz bom pripela, pol ko bom objavila še IGTV, na IGTV-u bo link, kjer se lahko tudi prijavite, ali pa v bio maste. Torej, če bi to, evo, upam, če vam je bilo všeč, bomo še kdaj se javili, vem, da zdaj ste še zunaj, da zdaj nimate časa me poslušati, ampak bomo, če boste imeli pač želje, jaz se z veseljem javim, pa vam še kakršnokoli drugo znanje, kar se tiče digitalnega marketinga, pač predam naprej. Tako da, uživajte in se vidimo, mogoče na drugem live-u, še boljše pa, če se vidimo 23.8. na delavnici, kjer se mu pa družili. Vidim, na kateri ste že bili, tako da bom tudi vesela, če boste vi koga povabili, če vam je bilo všeč. Drugač pa uživajte še zadnje poletne dni, čaka nas naporna jesen, vemo, ne, politiki zdaj se sprebujajo in nam nič ne grejo na roko, tako da bodite močni in poslušajte sebe. Ne, bog ne daj, da vas je strah, ker vemo, tudi medije izklopite, ker samo ustrahujejo, ne, to je edino, kaj znajo, tako da poslušajte svojo pamet in zaupajte sebi. Verjamo, ker težko verjeti in politiko, tako da.